As you all know, today is a special occasion because Father Ciril celebrates his 50th anniversary of becoming a priest. And it's oh, sorry, 35. I translated the Slovenian directly and got it wrong. So 35. Very good man, huh? Okay, and in honour of this special occasion, we have a bit of a delay to the start of Mass because we would like to present Father Ciril with some gifts. So I invite Catherine and Annabelle and Teresa, please, to come forward. And now I'd like to invite Mr. Legisha to say a few words. Spoštovani Pater Ciril, dragi verniki, sestre in bratje, spoštovani častni konzul, spoštovani gostje, dobrodošli na današnjo proslavitev koralne maše. Prav na današnji dan pred 35 leti je Pater Ciril Božič bil posvečen duhovnika. Dragi Pater Ciril, Bog vas je poklical v svoj vinograd in ste pohvalno rekel, da Gospod. Posvetil ste se Kristusu, vstopil njegovo službo in kot vidimo na tej poti, zaveza Božje volje nadaljujete z veseljem, z vedrino in zaupanjem. Vsakrat, ko pridete med nas in ste z nami, vam je obraz obsijan žarke veselja. Danes, ki ste nam prinesel ta čudovito lep, duhovni dan, pa kot vsi vidimo, da imate lica obsijana s Frančiškovim sijajem ljubezni in dobrote. Za vaš častitljivi jubilej vam verniki srednje svete družine iskreno čestitamo in prosimo vašo ljubljenko Brezjansko Marijo, da vas varno vodi, opogumlja in spodbuja k še enemu koraku. Ob tej daritvi svete manše imamo priliko, da se zahvalimo Bogu, Očetu za vaše dobro delo in za vse odločitve vaše duhovniške poti. Naše življenje je prepredeno z različnimi poklici. Vi ste si izbral poklic, ki velja do konca vaših dni. Dragi Pater Ciril, poleg kaplanovanja slovenske skupnosti in poleg opravljanja službe policijskega kaplana, ste tudi član duhovniškega sveta, ki škofu pomaga pri vodstvu škofije. Letos, 1. maja, pa vam je melburški nadškof Denis Hart naložil nove naloge in dolžnosti. Imenoval vas je za škofa Vicarja za migrante in begunce. Ta nova služba je za vas predvsem služenje ter nove brige in dolžnosti v blago nas vseh. Po vašem privolenju je nadškof zapisal, z veseljem te imenujem za škofa Vicarja za migrante in begunce. Dragi verniki, vsi Slovenci, veselimo se tega povišenja našega patra Cirila v vikarja, saj na ta način naš dobri Bog izkazuje svojo ljubezen do vseh Slovencev, da se majhen narod, ko smo upravičeno postavimo ob bok velikim narodom, pa naj si bo na verskem, akademskem, političnem, gospodarskem ali na drugem področju. Predragi škofu vikar dolžnosti, dana vam je prilika, da zopet okrepite svoje zaupanje v Božjo previdnost v hoju za Kristusom. Na tej vaši novi poti težki odgovornosti molimo, naj vas podpira sam Božji duh, vam da moč upanje v sebe, vam vliva sinovsko dano duha dobrote, ter vam po razžari plamen vire. Gotovi smo, da se vas je Bog poslužil in vas izbral človeku v odrešenje. V naši novi vaši novi preizkušnji prosimo Mater Marijo, naj usmiljeno bedi nad našo potjo pokorne vdanosti in evangeljske ljubezni.
Danas adelaidske Slovence vam s hvaležnostju, s radostju u srcu izrekom i iskrene čestitke za zaupanje koje vam je bilo iskazano, te tudi za pogum s katere ste se odzvao krizu cijepe. Dobre pogluči i naj vam povrne za sve dobro, ki ga upravljate nami, seljencem i imigrantom. Boga očeta pa naprošamo, naj vam nakloni obilje darov Svetega Duha i Božjega žena za odgovorno poslanstvo med novodošljivi kristijani, kako tudi za vse nas u tej novej multikulturni domovini Australije. Hvala lijepa. Ja, v Adelaide pa res znate praznovati. You know how to celebrate in Adelaide. Nothing, something similar, especially in Melbourne. Mi smo bolj navajeni sivih enostavnih dni. Prav lepa hvala vsem za darilo, za besede, za pozdrav. Ja, res je, danes je 35 let, kar mi je zadnji ljubljanski pomožni škof Stane Slavljenič v Novem mestu, po svetu duhovnika in potem pri večeri je škof rekel tedanjemu župniku Proštu, ki je sedaj Prošt v Ljubljani, Joše Tulapu, je rekel, Joše, to, kar smo danes naredili, je prvo dejanje ustanovitve nove škofije v Novem mestu. No in vemo, da res pred par leti je tudi Novo mesto dobilo škofijo. Ampak jaz mislim, da danes je se prvi slišal za koralno mašo. Ni čudno, da je Rozmariša kar na 50, ne? Ja, zlato. Pa da David je to pogluto. Pa naj bo potem danes tole naše srečanje rehrsal za patra Davida srebrno mašo. 26. julija ali kadarkoli boste obhajali. Torej začnimo to sveto daritev, znamenje križa, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Torej prisrčen pozdrav vsem zares in s hvaležnostjo tudi sam polagam vse ta leta in še naprej na ta oltar danes z vami pri sveti družini. Sem vesel, da sem lahko bil takrat, ko se je ta cerkev še gradila in ko se je tudi blagoslovila, sem bil z vami potem po težki preizkušnji, ki je zadela vašo skupnost na odhodu patra Janeza. Sem takrat prevzel skrb in hvala Bogu, da zdaj imamo patra Davida. Leto spomenilo tudi, prav takrat, ko boste obhajali srebrno mašo patra Davida, spomenilo 18 let od smrti patra Bazilija. Potem naslednji dan bo prva obletnica smrti patra Janeza, v avgustu bo pa že 30 let od smrti patra Inocenca Ferjana. Torej tudi vseh teh se bomo danes spomenili. Sveto mašo darujemo po namenu za pokojnega sina Davida Milošiča obletnica, pokojne starše Marijo in Martina, brata Štefana in Franca Ivančič, obletnica, naroča Marija Milošič s družino. Spomnimo pa se in svete maše so opravljene potem med tednom. Za pokojne starše Marijo in Rudolfa Ivančič, obletnica, naročam. Za pokojne starše Marijo in Rudolfa, brate Franca, Adolfa in Vinka ter sestro Tončko, naroča Zinka Kolma s družino. Za pokojno ženo Mavijo Pavlič, obletnica, starše Marijo in Ivana, brata Albina in Pavla, ter sestro Marto, naroča Rafael Pavlič s družino. Za pokojnega Lojzeta in Ivanko Pungrčer, Anica Zupančič s družino. Sprošno za zdravje, Tončka Kostaš. Za vse žive pokojne slovenske duhovnike Frančiškane, ki so delovali oziroma še delujejo v Avstraliji, Angela Dodi s družino. Marta Zrim je pred mašo povedala, da je v petek umrla v Odongi Tilka Krašovec, tudi njo priporočamo in se spominjamo pri tej sveti daritvi. 25. junija pred 3 dnevi smo obhajali dan slovenske državnosti in je prav, da se spomnimo, ko smo veseli v novi domovini, tudi naše prve domovine Slovenije v njenem prazniku in čestitke vam pravzaprav celotni slovenski skupnosti v Južnji Avstraliji,
ki je sedaj v zadnjem obisku ministra, dobila tudi konzulat, ki ga vodi častni konzul, gospod Adrian Batovec, in čestitke tudi gospodu Adrianu za njegovo pripravljenost, za to imenovanje in za služenje. Da bomo vredno ohranili te svete skrivnosti, pa najprej priznajmo in obžalujmo se svoje grehe in slabosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil, v mislih, veselah in dejanju, mnogo dobrega odpustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite za me, Boga, nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospodu, smili se. Smrt je stopila v svet po hudičevi nemoščljivosti, izkusijo pa jo tudi tisti, ki so njegovi. Poslušali smo Božjo besedo. Odpev. Gospod, slavil te bom, ker si me rešil. Gospod, slavil te bom, ker si me rešil. Gospod, slavil te bom, ker si me rešil in nisi pustil, da bi se moji sovražniki veselili nad mano. Gospod, iz podzemlja si potegnil mojo dušo,
Oživel se me, zato se nisem s drugimi pogrezdil v jamo. Gospodu, slavim te Bog, ker si me rešil. Pojte Gospodu njegove zvesti, slavite spomin njegove svetosti. Zakaj njegova jeza traja le trenutek, njegova dobrohotnost vse življenje. Zvečer se naseli jokanje, proti jutru pa pride briskanje. Gospodu, slavim te Bog, ker si me rešil. Poslušaj, Gospod, izkaži mi milost. Gospod, pomočnik mi bodi. Moje žalovanje si mi spremenil v rajanje. Gospod, moj Bog, na veke te bom hvalil. Gospod, slavim te Bog, ker si me rešil. Remember how generous the Lord Jesus was. He was rich, but he became poor for your sake, to make you rich out of his poverty. This does not mean that to give relief to others, you ought to make things difficult for yourselves. It is a question of balancing. If what happened to be your surplus now against their present need, and one day they may have something to spare that will supply your own need. That is how we strike a balance. As scripture says, the man who gathered much had none too much. The man who gathered little did not grow short. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Please stand. Pedi alleluia. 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 Naš odrešenik Jezus Kristus je uničil smrt, razsvetlil pa življenje in nesmrtnost po evangeliju. Alleluia. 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 Gospod z vami je. Iz svetega evangelija po Marku. Ko se je tisti čas Jezus prepeljal s čolnom spet na drugo stran, se je zbrala pri njem velika množica. Bil je pri jezeru. Tedaj je prišel eden od prestolnikov vzhodnice Jair po imenu, ko ga je zagledal, je padel k njegovim nogam in ga zelo prosil, rekoč: Moja hčerka je v zadnjih zdihljajih. Pridi in položi na njo roko, da ozdravi in ostane pri življenju. In odšel je z njim. Z njim si je odpravila velika množica in pritiskala na njo. Tedaj so prišli od predstojnikove hiše in rekli Jairu: Tvoja hči je umrla, kaj še nadleguješ učitelja? Jezus je slišal od strani, kaj so rekli, in je dejal predstojniku svodnice: Ne boj se, samo veruj. In nikomu ni dovolil, da bi šel z njim, razen Petru, Jakobu in Janezu, Jakobovemu bratu. Ko so prišli pred predstojnikovo hišo, je videl vrvež in ljudi, ki so jokali in zelo žalovali. Stopil je in jim rekel: Kaj se razburjate in jokate? Deklica ni umrla, ampak spi. In posmehovali so se mu. On pa je vse odslovil in vzel se mu očeta in mater deklice ter tiste, ki so bili z njim. In stopil tja, kjer je bila deklica. Prijel jo je za roko in je rekel: Talita kum. Kar pomeni: Deklica, reče ti, vstani. Deklica je takoj vstala in hodila. Imela je namreč 12 let. Od začudenja so bili vsi iz sebe.
On pa jim je strogo naročil, da tega nihče ne zve in je velel, da je dajo jesti. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Prejšnjo nedeljo si Jezus s čodlom prepeljal na drugo stran jezera. Toda na potjo so se dogodile hude stvari. Nastal je vihar, Jezus je spal v čodlu, apostoli bo vsi prestrašeni, čeprav izkušeni ribiči in čovnari, ko vidijo, da ne morajo več reševati čovna in življenja, Jezusa zbudijo. Učenik, ali ti ni mar, da se potapljamo? No, danes, pa potem, ko so srečno prišli na drugo stran, imamo spet krajšo verzijo evangelija, smo prebrali po Marku iz 5. poglavja. Dve ozdravitvi, prvi dogodek, s katerim se nismo srečali, ga nismo prebrali, ker je kar dolg evangelij, je žena, ki je toliko let bolehala in je toliko potrošila za zdravnike in prišla k Jezusu in ga prosila naj jo ozdravi. In drugi čudež, ki je Jezus storil, ko je obudil to 12-letno deklico. Če smo prejšnjo nedeljo razmišljali, da so viharji del našega življenja, ne samo da apostolov, ampak tudi del našega življenja in tudi del skupnosti, to je del življenja viharji. Pa smo potem slišali, da so apostoli rekli Jezusu, odrinimo na drugo stran, pejmo na drugo stran. Na drugi strani pa so tja pridet in bil pa vmes vihar. Verjetno za mnogih izmed vas, predvsem za starejšo generacijo, je ta odrinimo na drugo stran zelo domač. Pred 50-timi, 60-timi, nekateri mogoče 70-timi leti, ste gledali, kako bi prekoračili mejo, odrinili na drugo stran. Iz življenja, kjer ni bilo perspektive, v neznano, preko viharjev, 30 dni na morju ali pa še več, ste prišli potem sem v Avstralijo. Odrinimo na drugo stran. To je en podarek. Drugi podarek je pa lahko tudi vedno znova je pred nami še tudi druga stran, na katero moramo odriniti. Iz tega življenja v večnost. In druga, tretja misel pravzaprav še, Bog je vedno z nami. To je pa tudi sporočilo današnje Božje besede. V vseh viharjih življenja, vedno kadarkoli, Bog je z nami. Njega zaupamo, seveda sami moramo napraviti. In Božja beseda prav danes nas opogumlja, da napravimo svoj del. Slovenski pregovor pravi, pomagaj si sam in, poznate, pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. Ne? In Bog ti bo pomagal. Moramo napraviti svoj del. Ker vas je kar tudi nekaj mladih tukaj, bom rekel še par besed v angliščini. Quite a few young people here, so I will say just a few words in English about the meaning of today's and the message of today's gospel and the scripture readings. Saint Ignatius, he is the founder of Jesuits. Saint Ignatius of Loyola describes our cooperation with God this way. We must work as if everything depends on us, but we must pray as if everything depends on God. In the other words, we must cooperate with God and make use of the ordinary means He gives us before we ask Him to intervene in some extraordinary way. So, Slovenian proverb and another word, proverb says, God helps those who help themselves. Pomagaj si sami, Bog ti bo pomagal. So, for children, if you got Isabella and Joel and some young ones, a high school English teacher had a student in class who didn't study all year. On the day of the final exam,
The student came up and told the teacher that he was confident he would pass the exam. The student said he had prayed every night during the past week for God's help in the English exam. God never intended prayer to be a substitute for study. He never intended prayer to be a substitute for hard work. Receiving God's help is a two-way street. It involves our cooperation with God. We must do our part, and God will do His part. Vsak svoje moramo napraviti. In s tem zaupanjem gre vsak do skozi življenje. Vsak na svoj način, v svojem poklicu, v svojem času, v mladosti na svoj način, v zrelih letih spet na svoj način, v starosti spet na svoj način, ko se pripravljamo, da odrinemo tudi na drugo stran. Na srečanje in zaupanje z Bogom. Če je Bog na naši strani in smo mislni, ni noben vihar, nobena preizkušnja pretežka. Z njim zmagujemo vse valove in vse viharje. In z nami je tudi Marija Pomagaj, naša slovenska kraljica, še lepo ste obnovili in ste imeli v mesecu maju tudi na procesiji. Z njo potujemo tudi skozi življenje in tudi pater David je bil kar nekaj dni na Sveti Gori, na Brezjah in prihodno nedeljo pri Sveti Trojici v svoji domači župniji, kjer bo slavil svojo srebrno mašo in se Bogu zahvalil za 25 let svojega duhovništva. Hvala vam še enkrat, da tudi danes skupaj z vami praznujem in se Bogu zahvaljujem za svoj dar, trdnem zaupanju, tako kot je bilo že rečeno in tako kot sem povedal z njim, če je Bog na prvi strani našega življenja in vse drugo na pravi strani in vse drugo na pravem mestu. Bog na prvem mestu, vse drugo na pravem mestu. Zato se daj skupaj izpovejmo vero in se s tem tudi s to našo izpričanostjo živimo Bogu, zahvalimo za to, kar smo in kar imamo. Verujem Boga Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje in Jezusa Kristusa, Sina njegovega, edinega Gospoda našega, ki je bil spočeto od Svetega Duha, rojen iz Marije Device, trpel pod Poncijem Pilatom, križan bil, umrl in bil grob položen, šel v pekel, tretji dan od mrtvih vstal, šel v nebesa, sedi na desnici Boga Očeta vsemogočnega, od odlobo prišel sodi žive in mrtve. Verjem Svetega Duha, Sveto katoliško cerkvo, občestvo svetnikov, odpuščanje grehov, naše ustajenje in večno življenje. Amen. Bratje in sestre, zaupanje se obrnimo k nebeškemu Očetu in ga ponižno prosimo te naših prošnje. May all Christians live no longer for themselves, but for Christ who gives himself for every man. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Help those who work in commerce and industry. May they enrich our lives by their efforts and give us the opportunity to be generous with others. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Give hope to those in despair, patience to those in anger, and kindness to everyone. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Help us to show that your Spirit lives within us by the purity of our lives and sincerity of our love. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Za tiste, ki so v virskih domih in umagujejo v preskušnjah življenja, da bi uveri v Božjega Sina Jezusa Kristusa našli pomoč in rešitev. Prosimo, te usliši nas. Za vse pastirje cerkve, da bi svoje učenje potrjevali z zglednim življenjem. Prosimo, te usliši nas. Za starejše in mlajše člane naših družin, da bi si med seboj radi pomagali in živeli v slogi in zaupanju. Prosimo, te usliši nas. Za mlade v naši skupnosti,
da bi ih luč vjere vodila na svetu po dolžnosti in kreposti. Prosimo te, usliši nas. Za vse tukaj zbrane, da bi Božjo besedo ohranili v svojem srcu in jo uresničevali v vsakdanjem življenju. Prosimo te, usliši nas. Vsemogočni Bog, Oče luči, vodi naše misli, besede in dejanja, da bomo obrodili sad, ki vedno ostane po Kristusu, našem Gospodu. Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa,
ki nam je naročil, da ohranjamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, zemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeru se v keli se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel, zemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vire, njegovega čudovitega ostajenja do nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Pozri se na daritev svoje cerkve in glede javnje, ki ti bilo darovano s pravom. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On je nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prijeti dediščino s tvojimi izvoljenimi. Najprej s preblaženo devico Božjo Materjo Marijo, z njenim ženinom svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi učenci, svetima apostoloma Petrom in Pavlom, našimi krstnimi zavetniki in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri temi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsem v svetu mir in zveličanje. Utrjuju vir in ljubezni na zemljski poti svojo cerkev, svojega služabnika našega papeža Frančiška, našega škofa Filipa, veškofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred teboj in priveri k sebi tudi vse svoje razkopljene otroke. Spremi dobrodno svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre in vse, ki so se v tvoje milosti očili iz tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem te ni svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Bogu Očetu, v občinstvu svetega Boga vsa čast in slava, na vse veke vekov. Amen. Kot posinovljeni Božji otroci, skupaj molimo se, da je kako nas je naučil naš Gospod Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in obeli nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari na miru naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, popolni našega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim svoj mir v dan. Ne glede na naše grehe, ampak na viro svoje cerkve, utrdi v miru in jo vodi po polni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodu mir, bodi vedno z vami. Jezus, najmo si roke v znamenju miru in sprave.
prosím. Njegov jubilej in tudi seveda vaš jubilej.
Včeraj so se že trudili v cerkvi in pripravljali kosilo, mislim, da danes je kosilo v dvorani. Ivan Danilo Kresevič, Angela Dodič, Meri Puš, potem pa čestitke in za priznanje, ki ste jih prejeli v obisku gospoda ministra in doktorja Zvoneta Žigona. Sem slišal, da gospod Danilo Kresevič, Tomo Leš, Danica Kaluža, skupina z radija, slovenski program Rozmarje Poplar, Vita Končina, Kasandra Vatovec in Cvetka Petrovski. Pa morda še kdo, ne vem, še kdo? Ana Marija Zupančič. Ana Marija Zupančič. Ja. To je veliko delo, ki ga opravljate. Hvala lepa za te vaše trude. Čestitke še enkrat Adrijanu. To gotovo bo zdaj še kaj novih pesmi skomponiral Adrijan. Ja. Tako se spodobi. Hvala za oglašenje tudi gospe Nadi, za tale šopek je na oltarju, na čarbo in Rozmari za pomoč. Dobili ste že misli, ste prijeli misli? Ja, če ne, nekaj zgodbe še tam zadaj, pri vhodu. Zdaj ste na slikah tolikih, se lahko objedete, mislim, da je skoraj vsak na sliki, ne? Ja. Ej, pa da David lepo popisal, Marija pa to skupaj sestavi, tudi Marija vas lepo pozdravlja, naša urednica misli in pa pastoralna asistentka v Melbourneu. Tako, še kaj drugega zaznaniti? Pater, se pravi, pater Darko bo prišel v soboto pozno popoldne zvečer sem in sveto mašo bo imel za sestru, devetih potem pa v nedeljo, kot sem rekel, praznovanje Cirila metoda so nek Sunday, je bil Slovenian Messier, not on Friday, but on Sunday, again, ten o'clock, father Darko, ko je v Sydney, bi bil vidio celebrating the mass. Is hardly waiting to come again to meet you. In sedaj bomo pa še malo se posvetili in se spomnili naše domovine ob njenem prazniku, devo državnosti, gospod Ivan Legiša. Ne, mislim, da ima neke misli, da bo posredoval ob tem prazniku naše domovine. Potem bomo pa žele prijeli za nas vse in ga prosili za obe domovini, Avstralijo in Slovenijo. In drugi domovini, od koda izhajate, Hrvatska. Kot je že pater Ciril povedal, v petek 25. je bil praznik slovenske državnosti. Da ne gre prav vse mimo, to sem se odločil, da vam prečitam eno pesem. Glavna proslava pa bo danes ob 4 v klubu, zato vas vse pabim, da pridete v klub. Saj ne živimo samo od kruha. Naša dožnost je, da se spomnimo, če smo Slovenci, drugače pa mislim, da lahko gre vse pozabo. Prosim. Srce mi dušo. Točno ne vem, kdaj in kako sem podedoval svojo viro. Ko so mi semenu rojenemu grehu s krstom krivdo izmili, so me učili, da imam angela varuha, ki me noč in dan varuje, vodi in brani. Brez da bi vedel, da Bog je. Nemircu vse mi postalo je tvegano, čudno in tesno. Ker vire nisem zelo resno, stopil sem v temo, se srečal s kušnjavo, z nemočjo in z gigantnim upanjem, da je še kdo tam v temi z mano. V strahu mi prišlo je na misel in se močno poklical. Iznenada, z neba obsijan z lučjo, sem ugledal človeka. Križan na lesu je visel, in me tako priteboval. Plaho pristopil sem k drogu, na kar prizora prebritkam, srcem in dušo sem se zavezal Kristusu Bogu.
Ivan, za to misel, posvečeno tudi življenju, veri in domovini. So you're invited after the Mass to come to the hall. The lady is prepared. The papers are decorated beautifully. Probably something is in the room as well. Yeah. Molimo. Dobri Oče, darovali in prijeli smo Božji dan. Naj nas poživi in z večno ljubeznijo pritegne k Tebi, da bo obrodili sad, ki vedno ostane po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod z Vami. Blagoslovi Vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Thank you again and have a nice Sunday.